mogoče bi za začetek se ustavili pri naslovu tega filma Sufražetke. Beseda, ki so jo prvič uporabili 1905. leta v britanskem tisku in seveda omalovažujoče do tistih žena, ki so se borile za volilno pravico. Jaz bi najprej se zahvalila Cveti za Karodažo vojsko povabila na ogled tega filma in tudi na današnji oziroma nocojšnji pogovor. Zato, ker si me pravzaprav spomnila na leta, ko sem se s tem vprašanjem zares ukvarjala. In sem, ko sem prvič gledala ta film in zdaj, ko sem se malo pripravljala, obujala spomine na moje raziskovalno obdobje, zato sem tudi prinesla te štiri knjige. Kaj ti čas sem bila v Londonu in tudi v nekaterih arhivih Family Foster, ja, Family Foster, se pravi družina Foster, iz enega drugega dela tega gibanja je potem ustanovila knjižnico in arhiv celotnega sufražetskega gibanja. In tam je dostopnih cel kup virov, ki takih avtentičnih, od pisem do kartic, ki so jih pošiljali, do plakatov, do vsega tega, skratka ta zgodovina je tam zelo, zelo dobro popisana, je pa dolga. Ne? Zgodovina boja za volilno pravico žensk se začne tudi v Angliji, tam nekje sredi stoletja, 1858 so se začeli prvi taki shodi dogajati, prva prepričevanja in iz tega obdobja je značilno, da so začele zelo, bom rekla, tako miroljubno, za razliko od tega, kar smo videli v tem filmu. Ne? In v tem obdobju je, ne vem, koliko ne povem za začetek, da ne bom predolga, ampak v tem obdobju so tudi moški bili pomembni. En od pomembnih vlog je odigral John Stuart Mill, en zelo znan avtor, ki je, njegova zgodba je zelo zanimiva. On je kot uveljavljen politični teoretik kandidiral za člana parlamenta in rekel, da edina stvar, za katere se bo pustil izvoliti, je ženska stvar. Skratka, v volilno kampanjo, če rečem z današnjim jezikom, je šel z tem razlogom. Ne? Torej, kot uveljavljeni teoretik, mislec, njegove knjige so se na široko prodaje, je rekel, da je edina stvar, za katero bi šel v politiko, je, da se ženskim da enako volilno pravico. In je bil izvoljen v parlament, ne vem, če bi bil danes nekdo, ki bi rekel, da bi se zauzemal za, kaj to vem, za uzakonitev. Ampak tega gospoda so morali takrat izvoliti gospodje? Tako je, tako je. Celo to mu je uspelo. In v parlamentu je potem prebral eno izjavo teh sufražetk, ker one niso imele na začetku pravice sploh noter priznati. On je prebral to izjavo, ampak tisto, kar je doživel kasneje, je, da so ga zelo smešali zaradi tega. Ne? Takratni Comic Papers, naše, mi smo malo starejši, vemo, da smo imeli pavliha včasih, zdaj ničesar takega nimamo. Ne? On je bil dolgo leta, torej taka osrednja figura pavlihe, kjer so ga smešali, kako nek moški se pusti tako sprovocirati ženskam, da se gre njihov boj. Mogoče na začetku povem še to, da to gibanje za volilno pravico v Angliji je bilo večplastno. Ne? Začelo se je res kot gibanje žensk srednjega razreda, malo bolj izobraženih in tako naprej. Ne? In te so se borile za to, da bi se volilna pravica žensk izenačila z volilno pravico moških. Takrat so pa moški, samo tisti moški imeli volilno pravico, ki so tudi plačevali davke nad določenim, nad določenim razredom. Zaslužek so morali imeti toliko in toliko in potem so lahko imeli tudi volilno pravico ali pa so morali biti izobraženi. Ne? To je bila prva zahteva. Šele z vstopom torej širšega spektra žensk v to gibanje, torej tudi delovskih žensk, kar kaže tukaj, ne? So to razširali in so rekli, ne samo poročene ženske, ne samo tiste ženske, ki plačujejo davke, ampak vse, ne, vsem hočemo dati volilno pravico.
Kaj je zelo veliko takih zelo zanimivih drobcev. Naprimer, ena taka zgodba je zelo zanimiva iz zakona. V zakonu piše the man has the rights to vote. Ne? In men, tisti, ki poznamo angleščino, vemo, da lahko pomeni človeka ali pa moškega. Ne? In zato, ker lahko pomeni človeka, so to ženske, ki so takrat, ženske, ki so takrat imele neko lastnino, ne? In plačevale davke, pa šle in so rekli, se piše, the man ne, that pay the taxes had the right to vote, se pravi, jaz smo prvi za volt. In so volile. In zato, da bi seveda to preprečil, so spremenili zakon in so napisali the male person. To je pa popolnoma jasno, da gre za moške. In Mill je v zakonu predlagal to spremembo, da se tisti male, samo male je rekel, da se prečrta. Če se spomnite, kakšna je bila kampanja zdaj za, zadnja kampanja za Družinski zakonik, je bila tudi sam ena beseda, ki treba spremeniti. Ne? Skratka, Mill je to v parlamentu zagovarjal zelo lepo, tako naprej, ampak mu ni uspelo. Ne? Šele vidimo, da je po torej, desetletjih boja, prva svetovna vojna je šla mim, ne? Da so ženske dobile volilno pravico. In ste videli tudi to, ne? Da so dobile volilno pravico, najprej ženske stare nad 30 let, medtem pa moški so niže starosti, mislim, so 20 let, prav 10 let ne? Razlike med moškimi in ženskimi, šele potem 28 leta so jih izenačili. Skratka, ženske so ves čas capljale za moškimi. Ne? In tukaj se tudi lepo vidi, kateri vse pravice takrat ženske niso imele. Ne? Ta film to zelo lepo pokaže. Ne? Nobene lastnine, ne pravice izobraževanja, ne pravice odločenja do otrok. Ne? Ta glavna junakinja Mut je preprosto zgubila otroka, ker je moški bil tisti, ki je odločal, kaj se bo s tem otrokom zgodil. Čeprav je bila mati živa, ne? In povsem primerna s presojenjem današnjih standardov, ne? Za skrb za tega otroka. Vidite, doktor Milica, se ne znam stavlja. Antička, ovo je profesorica, tako da danes ne bo imela težkega dela, upam pa, da boste tudi vi dobili možnost, vsekakor tudi vi, za kakšno vprašanje, ampak o pojmu sufražetke zdaj, kako se je ta pojem pravzaprav pojavil in potem tudi dobil takšno pravzaprav čudno konotacijo. Enfranchisement je beseda, s kjer je ta pojem potem skovan, je pravzaprav, kot se že sliši, francoskega izvora. Ne? Francija je tista država, ki je v Evropi sploh bila tista, ki je tlakovala pot vsem pravicama. Ne? In pomeni pravzaprav, možnost pristopanje ne, žensk v, ne, se pravi, dodelitev, nekaj mi je mogoče dati. Franšiza, se tudi, kaj franšiza pomeni v ekonomiji, tisti mogoče več veste, ne? Imaš neko pravico, a ne, da o nečem odločaš. Potem se to seveda v angleščini to right to vote, ampak ne, v francoščini pa iz tega izhaja. In seveda, ker so bile te ženske zares borbene, zares militantne, se niso pustile podrejati, so bile res močne ženske, kot jih vidite tudi tukaj na filmu, seveda so dobile takoj, ne, nobena močna ženska v zgodovini, če pogledamo, ni bila dobro sprejeta. Taki ženske ogrožajo še danes, ne, da ne bo pomote, še danes močne, odločne, pametne ženske, ki imajo ne, začrtano neko svojo linijo, se ljudje okrog njih počutijo ogrožene, ne? Ker če posebej pa moški. Ne? Čeprav, da ne bi delala krivice moškim, film lepo pokaže raznolikost ne? Odnosa moških do tega vprašanja. Pokaže moškega, ki svojo ženo zelo podpira pri tem, nekoga ne? Odvod partnerja, ki absolutno ni za to. In pokaže tudi to, da so tukaj cele družine bile ne, nekatere prisotne v tem gibanju. Ne? Dve sta bili zelo slavni. Ja, ja, ampak po imenu, po prijimkih sta pa dve. Pankhurst family, a ne?
kjer je Emily mati, potem sta bila pa še Silvija pa Kristebel, hčerki, ki ste nadaljevali ta boj, pa Fawcett, ne. Millicent Garrett Fawcett, pa njena družina, to sta dve najbolj znani angleški družini, kjer sta vsi bili torej člani tega gibanja, ne. Zdaj, mogoče še dva izraza povem, razliko, ne. Mi vsi govorimo o sufražetkah, ta izraz se je, ne, ustalil, ampak obstajajo tudi sufražisti in sufražistke. Se pravi, sufražetke je ta del, militantni del tega gibanja, kjer so bile na začetku izključno ženske, medtem ko je sufražisti so bili pa lahko tudi moške, se pravi, to je pa bolj pluralno gibanje in bolj pa bolj, bom rekla, so delali na prepričevanju, a ne? Se tudi tukaj vidi ta konflikt, ne? A moramo res samo razbijati, a moramo res, ne, tako... Ja, tako rekoč teroristke, ne? Tako rekoč, ja. Ali se da tudi, ne, samo z besedo. Tukaj se je gibanje razdvajalo večkrat. Se, to je pravzaprav usoda vseh gibanj, ne, ki v daljšem obdobju ne pridejo do cilja in se srednje sleko prej militarizirajo, ne? Iščejo poti pač, kako prije do tega skupnega. Zdaj mislim, da še to, no, da se mogo morda še v tem zgodovinskem aspektu zreva še malo k nam, ne. Na koncu je pisalo, kako je... Ni bilo Slovenije, ne, prisotne, ampak prav je, da poveva, ne, pravzaprav prvi zametki je 1944, potem pa nekako zakonjeno, ja. Tako je po vojni, ne? Pri nas so ženske prvič volile na osvobojenih ozemljih, ne? Mislim, da Bela krajina, tam 44 leta, ne, so lahko volile člane narodno-osvobodilnih odborov, ne? Kasneje, 46 leta, smo pa po ustavi dobile volilno pravico. Ampak še pred tem so po nekaterih delih Avstro-Ogrske ženske imele na lokalni ravni volilno pravico, ne? Tako da to je še, ne, še prej se zgodilo. Ampak tako res napisano in razno je to. Zdaj, tako je bilo zanimivo prej slišati malo vaših vzdihov, ne? Ko smo videli Švico, ne? Ta nekak izstopa v tem evropskem miljeju, če tako rečemo. Švice je zelo zanimljiva država. Ampak zanimljiva je še nekaj drugega, ne. Takrat je Švica dobila, oziroma takrat so ženske v Švici dobile volilno pravico na državni ravni, na lokalni ravni, nekaterih kantonih pa še kasneje, ne. Ker so se v nekaterih kantonih moški lepo vsako leto enkrat zbrali in zrekli, ne, ne damo volilne pravice ženskam, ne. Tako da še v 80-ih, mislim, zdaj nisem čisto prepričana, ampak en zelo, zelo hecig ime enega kantona je, Vlasta Jalušič piše na Metini listi, ki je najkasneji ta poljubno premica. Se pravi, bilo to skoraj najkasneje v Evropi, ne? Zanimiv to če je, ali kar zgodi, ne, recimo, kot delčeno. Ups and downs je tukaj. Ampak zavedati se moramo, ne, pa da še vedno povsod v svetu, tudi to ni nekaj normalnega, ker se nam danes zdi, nam je včas že skoraj odveč, da imamo volilno pravico v takom stanju, kakršnem smo, ne, včas to reče se sploh več ne zanima in se mogoče ne zavedamo, kaj vse je to pomenilo, da se je do te pravice prišlo najprej splošne, ne, rekla moški, potem pa se je, tako se rekla, smo precapljale še mi. Tlele je pravzaprav, mislim, da je Mod rekla, skoraj kot skoraj dobeseden citat, seveda preveden v filmsko govorico Johna Stuarta Milla, ne? Zakaj ženske rabijo volilno pravico? In tle je bilo zelo lepo sagre, I don't want to be low breaker, but low maker. Skratka, ženske rabijo volilno pravico zato, da zaščitijo sebe in svoje pravice, ne? Ne zato, da jih kršljamo, zato. In Mill je pa to tako rekel, ne? Mill je pa rekel, zakaj ne bi ženske imeli pravice, ker njegov oče, stari Mill, James Mill, je še smatral, da ženske ne rabijo volilno pravice, ker lahko moški čist enak za njihove pravice poskrbijo. Mill je pa rekel, nikakršnega zagotovila ni zato, da bi katerikoli del ljudstva bil uslišan in njegove potrebe in interese realizirati, če ga ni zraven.
Zato torej ženske morajo biti zraven tam, kjer se odloča, zato da povejo, kaj, ne, in da se potem tudi oblikujejo tisto skupaj z moškimi. To bi lahko rekli, da je stvar tudi zelo aktualna, ne? Še je. To je tisto zaved... Česa hočemo biti noter. Hočemo biti zraven. Ja, mogoče kakšno vprašanje iz publike. Bi kdo želel še kaj vprašati? Naša gostja res veliko ve. To je bilo tvoje magistersko delo, ne? Tako da je res prava. Izvolite. Ne za vse. Ja. Volilno pravico. Ja, Francija jaz tako zelo dobro ne poznam, ampak tako bom rekla, ne, Francija pač s francosko revolucijo trasirala pot, ne, ne, enakost pred zakonom in tako naprej, ampak enakost samo za moške, ne, to vemo. Takratna francoska ustava je dodelila pravico tistim, ki so služili vojaški rok. To so bili seveda samo moški. Kasnejša zgodovina, pa, kot rečeno, ne poznam tako dobro, ampak v glavnem je bilo pravilo to, da so se morale ženske nekje dokazati, ne? In pokazati, kako pravzaprav zmorejo nadomestiti moške na vseh področjih življenja in dela, če lahko to skrajšam. Zato sta dva glavna valova, ko so ženske pridobile v različnih državah volilno pravico po prvi svetovni vojni, en val, in se to tudi videli po tele razpredelnici, in drugi val torej po drugi svetovni vojni. Sklepam lahko, da je bil močen odpor v Franciji, ne? Tako kot je bil močen odpor tudi v Angliji, tukaj sicer ni prikazan, ampak v angliškem parlamentu recimo je nastalo tudi antisafrič gibanje, ne? Antisufražetsko gibanje, zelo močno gibanje moških, ki so se borili za ohranitev takega stanja, kakršno je bilo. In predstavljam si, da je bilo to tudi v mnogih drugih državah. In če lahko še aktualiziram, da Slovenija, ne, je tudi, ne, šele 46. leta smo dobili volilno pravico. Zdaj, jaz nisem ekspertka za slovensko zgodovino, ena moja doktorantka je napisala knjigo na to temo, ona je pokazala, kako so ti boji bili ves čas prisotni, ne? In to z obeh koncev, z levo liberalnega na eni strani in z desno klerikalnega na drugi strani. Boji so se bali, kaj se bo zgodilo, če ženske dobijo volilno pravico. Klerikalci so mislili, zdaj pa, če dobijo vsi volilno pravico, potem bo ta delovska horda vstopila v politiko in bo kaj nas čaka, ne? Ti so pa se bali, da če ženske pridejo, torej, ja, da bom zamešala, liberali so se pa bali vstopa žen, zato ker so mislili, da so ženske bolj klerikalne, bolj podvržene cerkvi. Kliškega sloja, ne? Da je preveč kliškega sloja, da tudi obogajo cerkev, ne? Da bodo pač glasnovali tako, kot jim bo cerkev začela. Tako da ti boji so bili več čez prisotni in najverjetne nekaj tega tudi bilo v Franciji. In Milica, če se prav spomnim, ne, celo Ivan Tavčar je bil pravzaprav proti, ne glede na to, da se je njegova žena borila za to, da se mi zdi zanimivo za to znanje osebnosti v liberala, tako, najbolj, ne? Ampak on je prosto logiko, da bo preveč tega žena prišlo in napak volilo. In je sicer zelo podpiral svojo ženo pri drugih aktivnostih, tukaj pa malo distance. Pa malo distance, ne? Ja, in tukaj, kot rečeno, Irena Središnik, ki je na tem doktorirala, ima zelo sočne zgodbice, tudi kako so naši časopisi poročali o recimo takih zborovanjih žensk v Ljubljani, ki so bili, ne, poglejte, kake so, a te bodo zdaj od nas odločale, a ne, ne vem, od razno zmerljivka, od podcestnic, ne, do, ne, ne vem, če so slučajno zunaj bile pa kaj kadile, vse mogoče izraze so dobivale, ne. Vprašanje, še kakšno vprašanje? Jaz bi pa vprašala, če mogoče veste, kakaj je bila posebnost Nove Zelandije? Ja, zanimivo vprašanje. Hvala. Ja. Nova Zelandija je bila takrat, torej ne, ni bila še država, ne, ni bila samo svoja nana, je bila smatrana kot
neke vrste provinca. In vse te nove države, tudi, kaj je bila ena, Avstralija, pa še ena ameriška sedanja zvezna država, je tudi torej kot prva dala volilno pravico ženskam. To, kar je zanimivo, je, da vse te države, ki so se osamosvajale izpod tujih vladavin, so hotele s tem, so hotele s tem dati neko informacijo o sebi, da so demokratične države, ne? In da tam vladajo neki drugi, da so bolj napredne, ne? Da dajo več svojemu prebivalstvu. Ne? In eno od takih pač potez je bilo tudi dati volilno pravico. Tisto, kar je še zanimivo, se je tle iz tega filma, ne vem, če se vidi, skandinavski blok držav, ne? Tam je tudi zanimivo, recimo Finska je 1906 uvedla volilno pravico hkrati za moške in ženske. Pa Finska tudi je bila takrat kneževina v Rusiji. Ne? Skratka, tudi en tak primer. Ne? Ko se osamosvajajo, ko so na delu neki prevratni dogodki, takrat se da še kaj uturiti, no? Tako recimo volilne pravice ženske. Še kakšno vprašanje? Če ne, mogoče samo še ena taka provokativna zadeva. Simone de Beauvoir je rekla, da bi ženske lahko svojo svobodo si zagotovile le skozi delo. Jaz sem potem o tem razmišljala, da pravzaprav v tem obdobju, ko so te ženske skozi, ne, ko to opazujemo, pravzaprav je to en absurd, ne, še bolje pa absurdno danes, ali pa se postavlja eno vprašanje, ne. Po eni strani je pa prav skozi delo, ne, delovski razred, če tako rečemo, ali pa kakorkoli že, tisti, ki je najbolj izkoriščen in skozi katerega se najbolj, rekla, na nek način odraža izkoriščanje, neenakopravnost in podobno, ne. Tako, en tak absurd se mi zdi zdaj to, osvobajanje skozi delo, danes pa sploh, če mogoče so še malo aktualne, ne vem, prekarno delo, večinoma ženske v ta del nekako so potisnjene. Ja, zdaj, seveda, zdaj se vidi, kako je od družbenega konteksta odvisno, kako razumemo nekatere stvari. Ne? Včasih, ko pač vse ženske sploh niso mogle delati, ne? Je dostop do dela bil že eno zelo revolucionarno dejanje, ne? Ker te ženske, ki so se zaposlile in ki so delale, so rušile neke predstave o tem, kaj je pa prav, da ženska sploh počne v življenju. Ne? Ta njen mož od mod reče, pa ti si moja žena. Ne? V tem smislu, kako si ti sploh upaš take stvari početi, ne? Pa si vendarle meni podrejena, kako da se tega ne zavedaš. Ne? Ona je pa skozi to, torej, da je imela dostop do dela, da se je družila z drugačnimi, z različnimi, pravzaprav so se horizonti odprli, ali se ona tudi na začetku ni vedela, kaj pravzaprav s tem početa. Ne? In se pravzaprav res cele generacije žensko se zrevolucionirale skozi to početje. Ne? In vidimo, kako pravzaprav ta dostop izjemno veliko pomenil. Potem pa seveda, se vidi, da ne, ženske pravzaprav na njih ležijo dvojna ali pa trojna bremena, ne, to pa potem spet neka druga situacija, ne, ko se od njih pričakuje to in to in to in to in to. Ne, ne, potem pa je odnos do dela drugačen, potem se pa začne razprava o tem, kako bi bilo treba skrajšati, ne, ne, delovnik. To se je v zgodovini pojavljalo velikokrat in se pojavlja tudi zdaj, ampak ni pa neke odločne volje za to, ker dela ni toliko, da bi lahko vsi delali toliko, koliko delamo danes. Mi bi zdaj lahko razporedili vse tisto, kar porabimo narediti za normalno funkcioniranje družbe, jaz mislim, na 6 ur, ne, delovnika. Ampak se zato ne odločijo, ne? Tisti, ki bi se lahko odločili, ker bi to pomenili, ne vem, katere. Je pa zanimivo, ne? Tisti, ki delajo, delajo morajo delati 10 ur, pa pričakovano tudi
rekla, to je tisto, kar tudi ženske najbolj ogroža, vse če bi bilo mogoče 8, zdaj se pričakuje od večine, da dela 10, 12, ne, zase pravila. Da, delam nekaj. Bobinca, kako je rekel, da pravzaprav se čudi, ne, da ljudje ob 4 hodijo domov, se ja pričakuje, da bojo do 6, 7, 8 zvečer v službi. Vse govorimo o vseh, ne. Ja, vsem. Tako da se mi zdi, da si izjemno zanimivo temo odprla, za katero bi rekel, da se danes splača tudi z vidika žensk na nek način, sploh pa vseh pravzaprav bori. Potem bi imeli vsi nekaj, čemu se reče dostojanstvo, to pa je delo, ne. Se mi zdi, da... Ampak še nekaj se mi zdi, da bi morali, ne, ko govorimo o delu, zelo logiko tega spremeniti, ker delo ni samo tisti del plačenega dela, ki ga opravimo v službi. Jaz mislim, da v življenju vsakega posameznika, posameznica obstaja cela vrsta dela, ki ga opravljamo, ki ni plačeno, ki ni ovrednoteno, ki ga pa moramo vsi opraviti, zato da družba normalno funkcionira. In če bi hotel to upoštevati, ne, bi moral popolnoma koncept drugače, torej koncept dela spremeniti in odnos do dela. Ne rabili bi toliko tega plačenega dela, seveda bi s tem uničili kapitalistično družbo in potrošništvo, a ne? In bi imeli veliko več časa za skrb za druge in za lastno življenje, za normalno človeka vredno lastno življenje, pa da si delamo do 7 ali pa do 10, na 30, do pol 20. Ja, to še brez tistih, ne vem, kakšnih dodatkov. Ja, na to pa rašte. Se hecamo. Jure, še kaj? Ja, aha, je rekel, da bo nekaj prosil. Ne, ne, imam eno zanimivo opasko, ne, govorite, ko gledamo ta seznam, ki so imeli prvič volilne pravice, me je malo spomnil čas študija, ko smo brali o afriških in plemenih v brazilskem pragozdu. Ne? In ko se govori o delu in potrošništvu in o tem, zanimivo je, da volilne pravice je pravzaprav ena stvar, ki bremeni samo zahodno družbo. Ne? Plemenske pa pravzaprav ne. In to je mi tudi vloga moškega in ženske marsikdaj zelo zamenjena. Pa me zanima, a je kdo pomislil, kje je ta izvor, ne? Recimo, vemo, iz kje je prišel protestantizem, vemo, iz kje je prišlo marsikaj, ne? Ali ste sledili linijo, recimo, iz kakšne miselnosti, recimo, je šla ta obremenjenost, recimo, da iščemo, ne? To sled, pravica, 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 ne? Se pravi, kako se bodimo za to. To je zelo kompleksno vprašanje. Zelo. Če je primerno, zato je pohval znak, so se ga vzražili. Ja, ampak mi tukaj govorimo o zahodni civilizaciji. Ja. Ne? Zahodna civilizacija je pač iznašla nek ta način, da se pač zberemo skupaj in odločimo. Sej, afriška plemena se tudi zberejo skupaj pa odločajo na nek drug način. Ne? Jaz mislim, da ni treba, da mi usiljujemo tak tip odločenja, tak tip demokracije. Pravzaprav vidimo, da s tem povzročamo velike težave, vse težave v Siriji izhajajo prav iz izvažanja zahodnoevropskega pa zahodnega modela demokracije in družbe. Ne? Tako da jaz mislim, da pač treba pustiti autentične, a ne, načine urejanja in odločanja v družbi. Se pa res nisem ukvarjala posebej. Dobro, da ne bomo ostali sami. Ja. Malo se hecam. Jaz mislim, da res ura je pozna, jutri treba na delo, ne? Ker je delo ni dan, malo se hecam. Jaz sem na začetku rekla, da upam, da nam bo po pogledu filma jasno, zakaj je smiselno in zakaj bi pravzaprav z enim spoštovanjem mora gledati na vse tiste, ki so si priborili pravice, ki so danes tako samoumevne in zato tudi 8. marec, mednarodni praznik, ni tako zelo samoumeven. To sem nekako rekla, da bi, tako da jaz mislim, da smo bili kar tukaj enotni, mogoče še zaključna misel. Ja, jaz mislim, da se mlajše generacije deklet in žensk ne zaveda do te mere, da, so, da je bila vsaka pravica, ki jo zdaj uživamo, trdo priborjena. Res, to je tudi eden od zaključkov, ki bi ga lahko ne, dali, da je treba to vednost pravzaprav širiti na mlajše generacije. Mogoče se bojo drugače pristopili k kakšnim pravicam, k branjenju in k širjenju novih pravic. Mislim, da je res lepa misel za zaključek. Hvala lepa, dr. Milica Antič-Gaber, da smo danes lahko z večjih vidikov osvetlili temo. Hvala tudi vam, da ste
zdržali z nami, tako da mislim, da bomo tole misel nesli tudi s seboj domov in jo razširili še naprej. Film bo pa še nekajkrat na sporedu tudi v našem kinu, mogoče samo še to, naš naslednji filmski pogovor je 22. aprila, dokumentarni film To vse spremeni, posnet po predlogi Naomi Klein in z nami bosta Tone Komat in Jože Roškar, Domžalčan, ki se ukvarja z vremenskimi in podnebnimi spremembami, tako da vabljeni spet takrat prijazno na en tak pogovor. Dokumentarni. Hvala lepa. Aha, če še kdo hoče pogledati tele knjige, ne, si jih lahko mogoče še prelista, vidim pa, da so kar zgunane.